večer vsem skupaj. Kot rečeno, midva sva zakonca Vatovec, moje ime je Alenka in moj mož Marko. Poročena sva 20 let in v tem zakonu so se nam rodili 4 otroci. Imava 3 že malo večje hčerke, 2 sta srednješolki, ena končuje osnovno šolo in 2 leti in 9 mesecev starega sina. Tukaj sva zato, da predstaviva neokatehumensko pot, da poveva, kako je ta skupnost, ta pot delovala v najinih življenjih. Sicer prihajava iz Kopra in sva praktično od začetka najinega zakona v tej neokatehumenski skupnosti. Jaz mislim, da ta skupnost oziroma ta pot je način življenja. To ni nekaj za zraven, ampak je nekaj, kar vpliva na vse segmente v najinem življenju. Se pravi, na najin odnos, na vzgojo otrok, na prenašanje vere najinim otrokom, na odnos do materialnih dobrin in tako naprej. Tako da z ljudmi, s katerimi sva v skupnosti, lahko rečem, da velikokrat mislim, da sem si z njimi bliže kakor s svojimi sorodniki. Zato ker se spoznavamo takšni, kakršni smo, ne samo s svojimi pozitivnimi, lepimi lastnostmi, ampak tudi s stvarmi, ki jih včasih raje skrijemo, kot pokažemo. Ampak mislim, da tisto, kar je najbolj pomembno, da vsak na svoj način v svojem življenju, v svoji zgodovini, v trenutni situaciji, v kateri je, morda je to tudi trpljenje, tudi križ, tudi problemi, vidi, da Bog deluje in da Jezus Kristus je res vstal, da ni vstal samo pred 2000 leti, ampak da je vstal za vsakega od nas in da vstaja za vsakega od nas, da premaga našo smrt, da premaga naš greh, da premaga vse naše težave in da nam daje eno dostojanstvo. In jaz bi še povedala, potem bom pa Markotu predala besedo, da na tej poti odkrivam zase, mogoče izpostavim danes prav to, dostojanstvo materinstva, nad katerim jaz nisem bila preveč navdušena in si nisem želela imeti otrok ali pa če že vsaj samo enega ali 2, ampak Bog se je odločil drugače in mi je dal to kot en dar. Je to zame ena velika milost in tako kot materinstvo, tako mnogo drugih stvari. In vidim, da je Bog ljubezen, da me ima rad in da čuva name in da deluje v mojem življenju. In vse to doživljam, živim, izkušam na tej poti, v tej skupnosti. Bili smo zmenjeni za 7 minut, zdaj ne vem natančno, koliko mi jih je še ostalo, bom poskušal biti kar se da hiter in kratek. Se pravi, tako kot je Alenka rekla, neokatehumenska pot je nekaj, s čimer sva se srečala na začetku zakona, mogoče par besed o tem, kaj sploh neokatehumenska pot je. Se pravi, gre v bistvu za gre za nek, mi temu radi rečemo, pokrstni katehumenat. Sliši se strašno končno, v bistvu gre pa za nekakšno uvajanje odraslih v vero. Velikokrat se nam zdi, da je mogoče nekomu, ki prihaja iz tradicionalno krščanskega okolja, se najverjetneje zdi, da mogoče niti ni potreben kakšnega posebnega uvajanja. Dejstvo je, da je neokatehumenska pot se zgleduje po prvih krščanskih skupnostih, kjer se je katehumenat začenjal pri odraslih osebah.
Z neokatehumensko potjo sta začela dva Španca, Kiko Arguello in Carmen Hernandez, bilo je v poznih 60-ih letih v Madridu. Kiko se je zgledoval po Foucaultovi duhovnosti in je v svoji želji, da bi oznanjal evangelij, šel živeti med barake. S sabo ni vzel popolnoma ničesar razen svoje kitare in svetega pisma. In na svoje veliko presenečenje je ugotavljal, da so se mu v teh barakah začeli pridruževati različni ljudje seveda z roba, in tako je počasi in z njimi je bral sveto pismo, prepeval je psalme, začela se je rojevati neka skupnost, tako da je, ko je zatem Carmen, ki se je pripravljala na to, da bi odšla v semenišče, prišla za njim, bila nad temi skupnostmi zelo presenečena, ker je ugotovila, kako Božja beseda dejansko spreminja te ljudi, kako so ljudje, ki niso delali, začeli iskati službo, kako so ljudje, ki so pošiljali svoje otroke berači, začeli odgovorno skrbeti za svoje družine, kako so, ženske, ki so se ukvarjali s prostitucijo, le to začeli opuščati in tako dalje. Kasneje se jim je pridružil še oče Mario Peci, to je bilo ravno v času drugega Vatikanskega koncila, tako da neokatehumenska pot v veliki meri povzema oziroma živi na nek način zelo dejavno ta drugi neokatehumenski koncil. Neokatehumenski koncil, ja, bravo, Vatovec. Drugi Vatikanski koncil. Tisto, kar bi jaz ravno tako, se pravi, kar je tudi moja izkušnja, kaj pravzaprav živimo na neokatehumenski poti. Srečujemo se običajno dvakrat tedensko, enkrat pri besednem bogoslužju, enkrat pri maši oziroma pri euharističnem bogoslužju. Običajno imamo potem še enkrat na mesec srečanje, ko se dobimo vsi skupaj. Se pravi, ko se cela skupnost gre nekam iz župnije in običajno nedeljo preživi skupaj. In v bistvu tisto, kar vidiš, je samo to, da dejansko začne Božja beseda delovati v tebi. Da deluje v tebi, da deluje v tvojem, da deluje v Alenki, da deluje v tvojih bratih. Vidiš, kako nas Bog preko Božje besede, preko Euharistije, kako nas spreminja, kako nas dejansko dela drugačne. In lahko rečem, da zase z veliko gotovostjo, kot prvo prihajam iz ateistične družine, se pravi, krst sem prejel, predno sva se poročila, tako da bi brez te poti moje krščanstvo bilo verjetno zelo otroško ali otročje, če lahko tako rečem. Po drugi strani moram reči, da sva, recimo dokaj kmalu v zakonu, približno po kakšnih 5 letih zakona, imela eno dosti resno krizo in bi verjetno brez te skupnosti, brez te poti vprašanje, če bi bila še skupaj. Skratka, veliko je stvari od, tako kot je Alenka prej rekla, od odnosa med nama dvema do tega, da si znava, da si lahko rečeva oprosti zvečer, da se lahko opravičiva drugemu, če vidiva, da sva kaj naredila narobe, do tega, kako vzgajava otroke, do tega, kako prenašava vero otrokom. Skratka, moje celo življenje mislim, da je zelo do molitve in tako dalje. Lahko bi naštel še in še, lahko bi, če bi imel čas, vam govoril tle sigurno vsaj uro pa pol, tako kot sem navajen. Skratka, pravijo, Marko je prej povzel in rekel, da sem rekel, da je to moje pleme. Ja, v smislu skupine, za katero imaš občutek, kjer se počutiš res doma, za katero imaš občutek, da ji pripadaš, ne samo zato, ker se z njo istovetiš, ker imaš neke skupne interese, teh je včasih bore malo. Predvsem zaradi tega, ker nas združuje nekaj, za kar vemo, da je veliko večje od nas vseh. Zaradi tega, ker nas združuje Bog, ker nas združuje ta Božja ljubezen in ker lahko to Božjo ljubezen otipamo in gledamo v svojih življenjih. In mislim, da sem timing zadev. Hvala lepa.